smo na ljubljanski vinski poti. Sedaj se bija na Štrbarjevi cesti v Ljubljani. Pa si pogledamo nekaj vzdelitev razstavljavcev. In vidite kar nekaj vse tja do Prešernovega trga. To je vse ponujeno, raziskujte sami. Mi vam le svodovimo željo, da obiščete to zanimivo prireditev. No, tu vidite glavnega organizatorja, ljubljanskega podžupana. Rečeno, vodo smo na Stritarjevi cesti v Ljubljani, na ljubljanski vinski poti, kot imenujejo preditelji in organizatorji te preditve. Predstavljajo pa se različni slovenski vrhunski vinarji. Bodo danes med 12. in 20. uro, celo brez stopnine, predstavili svoje izdelki oziroma mine. No, tu je en od zanimivih ljubljančanov. No, pojmo še naprej pogledati. To je zanimiva prireditev. Ki je vsako leto obišče vedno več meščanov, pa tudi turistov, ki je v slovenski prestolici kar veliko. No, tu si pogledamo še nastop. Celoten pregled današnje prireditve, ki bo kot rečeno potekala danes, 21 ure. Smo na znamenitem ljubljanskem tromostovju. To je bil trinec iz ljubljanske vinske poti. Rečeno, poteka v Ljubljani na Tromostovju.